lep pozdrav še z komentatorskega mesta in vse najboljše, slovenski večni derbi. Velika stotica bo tule nad stadionom v Ljudskem vrtu, ki je razprodan, zaenkrat sicer še ne povsem popolnjen, kajti rigorozne mere so na vhodih v stadion, treba je prikazati osebni dokument, skratka tako imenovana personalizacija, če sem tole izgovoril prav, ampak to je najmanj pomembno danes dvejstvo pred tem sjajnim obračunom 14. kola letošnje sezone Trojan. No in poglejmo zdaj, Rokro na veter, je spravil žogo prek živega zidu, vendar tudi prek Handanovičevih vrat. Kad se ni želel obrniti, tako je podal nazaj proti Kotiču, Kotič pa je opazil, da ima Mitja Viler na levi strani ogromno prostora. Zdaj se Sulič trudi tam zapreti prostor, Viler je seveda poskušal. Še en predložek v kazenski prostor, vendar visoko skače prav Viler pred Vombergarjem. Vramba Handanoviča. Marko Stavares dobesedno meče na glavo, no Tomić je vmes že prišel mimo, Tomić priložnost v gneča v kazenskem prostoru, tu je zdaj Kronaveter in vratnica, iz kašnega položaja je zdaj Rok Kronaveter stresel vratnico in tam še prekršek, priložnost za Olimpijo bo še naprej. Je tudi bivši Maribor nogometaš, čisto tako mimo grede. Viler bo zdaj poskušal s predložkom. Velika priložnost za Maribor. Še vedno traje gol. V 40. minuti je zadel Dino Kotič. Osmič v tej sezoni. Že drugič zapored na večnem derbiju. Že v Ljubljani je dosegel prekrasen zadetek. Tule pa je izkoristil gneča v kazenskem prostoru. Ena redkih, če ne celo edina situacija, ko je bila Olimpijina obramba dobra raztresena. Ena zadnjih potez, torej v prvem polčasu, Derviševič bo poskušal z neposrednim udarcem na vrata. Danes so Mariborčani Olimpijine boke, saj zaenkrat zelo dobro zapirali. Ni bilo kaj dosti predložko, ta je redkih, ampak takoj priložnost in takoj izenačujoči zadetek Andres Vombergar za najboljši možni odgovor Olimpije v Ljudskem vrtu. Po vsega 6 minutah igre v drugem polčasu so Ljubljančani uspeli izenačiti, udaril pa je Andres Vombergar. Savić že pri žogi v kazenskem prostoru. Poglejmo, kaj lahko stori Stefan Savić, podaja proti Suliću. Iz ozadja Tomić in kakšen gol! Kakšen gol Tomislava Tomića, ki še nikoli ni zadel na slovenskih zelenicah. Potem pa je iz njega priletelo tole. Kakšna bomba Tomislava Tomića, neverjetno, trije vratari ne bi tega branili. Komaj čakam ponovljeni posnetek, kakšna tišina zdaj na stadionu Ljudski vrt. In to je sedaj morda priložnost za Maribor, odlična podaja Tavaresa za Mlakarja, priložnost Mlakarja in obramba Ivačića. Viler je že potegnil naprej, tam se je ustavil Kingsley Boateng, nova priložnost za Kotiča, ni še konec te situacije, Mlakarja je Zahović nastreljal kar sam in... kaj se je zdaj zgodilo, rdeči karton? Rdeči karton za Dina Kotiča. Rdeči karton za Dina Kotiča, ko je odrinil sodnika Juga, kaj se tu dogaja? Tudi eden izmed navijačev je vdrl na igrišče, nekaj dela za varnostne službe, to bo zdaj treba pogledati podrobneje. Strelec zaenkrat edinega zadetka za Maribor, dobra podaja proti Suliću. Tu je Savić zdaj prišel do žoge in kakšna fenomenalna obramba. Kaj se tiče prvega polčasa, se strinjam, da smo imeli faze v igri, ko smo bili izredno dobri. Ko smo in dosegli zadetek in imeli v igri veliko tega. Mogoče sem samo pogrešal v nekem trenutku, da bi bili malo bolj mirni, ker prihajali smo do njihovega gola zelo lahko. Drugi polčas smo šli slabi ven. To pomeni, od tistega žara, od tiste poletnosti iz prvega polčasa ni bilo veliko zavideti. Vendar je jasno, da je 11 metrov, kateri ni dosojeno v naš prid,
pustila velik pečat na današnji tekmi. Čestitke prvo moje ekipi, ne meni, ali hvala. Mi smo prvih 20-25 minuta baš po planu igrali, dobro smo ušli u igru, imali smo kontrolu, onda je Maribor bio bolji, zadnje 20 minuta prvog poluvremena. Nažalost smo imali problem zato što se Krona Veter povredio, tako da smo izgubili balans što se tiče naše igre. U poluvremenu smo se opet novo posložili, bili smo aktivni, bili smo bolji na lopti, brži, tako da mislim sve u svemu da je dobra tekma bila od Maribora i od Olimpije i sreća za nas da smo pobedili.